Gospod Zmago Jelinčič Plemeniti, izvolite. Hvala. Mi bomo to podprli. Konec koncev treba je ščititi svojo državo, svojo domovino. Zaenkrat je nismo ščitili, odprli smo na široko vrata vsej sodrgi, ki je drla noter in ki še dere in ki bo še zmeri bolj drla. Mogoče bi bilo smiselno, da gospod Tramte resno vzame tudi idejo, da je treba Hrvate čim prej sprejeti v Schengen, zato da bodo oni morali graditi sprejemne centre za njih, ne pa da to delamo mi za njih. Mislim tudi, da tukaj v tem primeru gre za panelne ograje, ne za žične ovire, kar je nekaj bistveno drugačnega, tiste žične ovire so bile malo ponesrečene. Je pa tudi vprašanje to, kaj tudi te ovire so postavljene, recimo, kadar so ob rekah, so postavljene na slovenski strani, na slovenskem bregu reke, kar pomeni, da bodo Hrvatje čez čas rekli, no, si cela reka je naša, Slovenci imate pa na strani en mal brega. O tem naša vlada ne razmišlja čisto nič. Ministrstvo za zunanje zadeve tako ničesar ne razume. Cerar je predlagal bedaste patrulje mešane na slovensko-italijanski meji, kar pomeni, da bomo mi pomagali Italijanom zavirati, da bi ljudje iz Slovenije prehajali tja čez. Italijani nam bodo to veselo vračali, poleg tega bodo pa postavili še žico oziroma ograjo na meji. Zato je treba drugač reševati te probleme. Te probleme se pri nas ne rešujejo. To, če Cerar tega ne razume in namesto, da bi dal recimo skupne slovensko-italijanske, slovensko-mađarske in slovensko-hrvaške patrulje na mejo s Hrvaško, zapira Slovenijo in iz Slovenije dela žep, v katerem se bodo vsi te zadrževali. To je grozljiva zadeva, kar je pa seveda posledica pomankanja znanja, vedenja pa pameti. Prosim za kulturo dialoga. Predsednik, lepo vas prosim, smo v parlamentu, imam pravico govoriti ali nimam pravice govoriti? Ljudem govorite. Kultura dialoga, nehajte. Slovenija je tukaj le vprašanje. Slovenija, moja domovina, vaša mogoče ne. Komunisti ste že koliko vse prodali, zdaj hoče pa še to uničiti. Dejte nehajte. Predsednik, nehajte s tem. Tudi za poslance v državnem zboru. Če je minister bedast, je minister bedast in jaz imam pravico povedati, da je bedast. In to je prav, da se pove. Cel svet ve, da je bedast, samo vi tega ne veste. Še enkrat, govorite ljudem, da so sodrga, ne sodi v ta državni zbor. Kam pa sodi? Kje pa naj povem? Kje pa naj povem? Pove se v parlamentu. Ljudem govorite, da so sodrga. Bistvo parlamenta je to, da pove tisto, kar se ve in tisto, kar je dejstvo. In skrivati resnico je pa vaša naloga in naloga vaše koalicije.